Obeta se izjemno zanimiva finalna serija. Simon Amann, Švica, malo je skakal na tej skakalnici. Svetovni podprvak na mali skakalnici v Saporu. Odlično tudi Amann, toda ne tako daleč kot Hari Oli. Ja, 102 metra za Simona Amanna ni tisto, kar je pričakoval. Na koncu koncev največja favorita sta bila ravno Schlierenzauer in Amann. Se imata največ zmag v letošnji sezoni in s tem bremenom priti na svetovno prvenstvo je zelo težko. Na petem mestu je šele Amann, zaostaja 7.5 točk za Olijem.